V narodno-zabavni glasbi imamo tudi nekaj velikih uspešnic, ki so izvajalca tako zaznamovale, da so postale sinonim za ansambl. To tudi v svetovni produkciji ni redkost, med domačimi ansambli pa je dokaj značilen primer ansambla Jožeta Gotliba. Ansambl je deloval v 80-ih letih in tedaj posnel skladbo z naslovom Dobrodošli v Šmarjeti. Skladba je postala velik hit med poslušalci in je močno presegla meje lokalnega okolja. Avtorja skladbe sta Berti in Tatjana Rodošek, ki sta bila v tistih časih prava tovarna uspešnic. Ansambl Jožeta Gotliba je zanimiv tudi zato, ker je v njem svojo kariero v domači glasbi začel Peter Fink. Takrat je v ansamblu igral klaviature, v zadnjem obdobju delovanja ansambla nekajkrat tudi harmoniko. Jože Gotlib je s prijatelji pred kratkim posnel novo skladbo z naslovom Na vini vrh. Ta je zanimiva zato, ker je najprej obstajala kot instrumentalna skladba, po skoraj 30 letih pa je dobila še besedilo in videospot. Jože je v lokalnem okolju še vedno aktiven kot nekakšen ljudski godec, ki pa po mnenju strokovne javnosti v sebi skriva izjemen talent in prefinjen občutek za domačo glasbo. Takega menda premorejo le redki. Slišimo, da Jože Folks TV redno spremlja, zato mu pošiljamo še posebne, prisrčne pozdrave.